Pozdravljeni naprej v poletju na Golica TV. September je in pestro dogajanje se začenja. Tudi pri nas danes imamo kar dva ločena glasbena gosta, torej niti ni prvi glasbeni gost prišel sam oziroma sta v paru. In sicer jaz mislim, da nekdo že trka na tale naša vrata, tako da bom jaz rekel kar pogumno naprej. Zdravo. Kako sta? Lepo. Zdravo, evo. Ne rabite se sezuvati, to vedno rad poudarim. Kako je pri vas, vidi ste štajerskega konca, ne? Točno tako, ja. A ste pri vas navajeni, da ko pride obiski, da se rabijo sezuvati ali ne? Mi ja, mi doma ja. Pri nas pa ne smo s kmetije, tako da... Aha, ok, pol, tada ni noben od vas, da... Ja, jaz sem se že mislil sezuvati, ne? Ok. Nimaš copat pripravljeni. Ne, to pa res ne, to bomo pa uredili, da bojo drugič tukaj. No, v bistvu, zdaj vidi ste prišla sem z enim namenom, ker ste nekaj posneli pred kratkim. Koliko časa je zdaj od tega, kar je išla vaša nova skladba? Aha, to pa zdaj dobro vprašanje. Mislim, da je 2 tedna. Nekje tu, ne? Tu nekaj, ja. Torej, čisto sveže, čisto frišno. Ja. Ampak še predtem, jaz sem mal prebral v vseh vaših članih par informacij, pa v bistvu, kar me je najbolj pritegnilo, je, da ste vsi, ena kompleksna beseda, multi-instrumentalisti. Ja, drži, ja. Kaj to recimo pri vama pomeni? Ja, pri nas v ansamblu dejansko vsak član igra najmanj 4 inštrumente, nekateri tudi več, ja. Tako da si menjujemo inštrumente tudi na špili, pa vse posebej. Ok, ampak kaj to pomeni nekateri tudi več? Koliko je potem rekord? Dobro vprašanje, ne vem, koliko jih igram, pač okay. Nekatere znam malo bolje, nekatere malo slabše, tudi on, recimo, ene se učimo še, tako da še ni vse za objavnost. Ampak ti potem igraš največ inštrumentov v ansamblu? No. Ne vem. Ali ste se zdaj spogledali? Zdaj ste se spogledali, niste ja. Čist preštevala. Triangla še ne zna, ne? Triangla še ne zna. Aha, ok, mislim, ampak to pa bi se šlo naučiti verjetno zraven, ne? Ja, bi šlo, kdaj moram dariti, ja. Ok, ampak katere inštrumente pa recimo igrata vi dva? Oba dva, harmoniko, kitara, bas kitara, bariton, tudi neke bobne, klaviature bi tudi nekaj šlo. Se pravi, karkoli nekdo da iz potovalke, lahko zaigrata. Probamo, ja, pa če gre kaj ven, gre, ne. Odlično, ja mislim, zdaj prej smo se pogovarjali tudi, da greste tudi nekam igrat in kako pa to, takrat se vsi odločite, kateri inštrument imate sabo, ali si jih potem dejansko tudi med samim nastopom menjujete? Ja, vsi si svojega vzamemo, pa zamenjamo. Kar pride. Kar pride pod roke, ti se špinamo. Naključno, imate veliko škatlo, pa ven jemljate. Odlično. Ja, kateri inštrument pa je vama vsakemu posebej najbolj všeč? Mislim, da je vsem najbolj pri srcu harmonika. Tisto smo se tudi učili, vse ostale inštrumente smo se potem priučili sami, tako da harmonika se mi zdi ostaja tista prva glavna. Pa se ne kregete potem, kdo bo harmoniko prevzel? Ne. Jih imamo več zraven, tako da gre. Okay. Ampak kako pa je, recimo, ko igraš en inštrument, že recimo, ko igraš harmoniko, a se je potem druge lažje naučiti, pa zakaj? Čisto odvisno. Res odvisno. Povsem različno je, ne? Eno so brenkala, eno so trobila, ne vem, pri vsak inštrument je specifičen, tako da neka glasbena teorija seveda je, ampak ne vem, čisto odvisno, kako ga začutiš, kak ti gre, preprosto, pač. Ja, razumljivo, ja. Ampak, kar pa ste še rekli, je pa poleg tega, da pa igrate vsi veliko inštrumentov, pa je, da tudi sami skrbite za glasbo, za melodijo, za besedila. Kako pa to zgleda? Ja, vsa skladba, ki je od nas, torej 4 avtorske skladbe, so res naše. Vsi smo sami napisali. V bistvu prva polka, ko je šla in sedaj zadnja, je izpod rok Anje Zorjan melodija in njena sestra Jasmina Zorjan. Sodelujemo z mojo sestro, ja? Ja. Tudi Jasmino, ja? Lahko greš je napisal oziroma napisal, ustvaril, ja. David. Še en član, ki ga ni tukaj danes. Ga lepo pozdravljamo. Ja. Ja, vsi ga lepo pozdravljamo. In seveda, se pravi, skrbite potem za dobro glasbo sami. Tako. Kako pa izgleda, kje se lotite? A se najprej lotite besedila, se najprej lotite melodije? Kako ste se zadnje skladbe zdaj lotili? Dejansko besedilo. Zdaj, ta zadnja skladba je tudi Jasmina napisala, torej moja sestra. Njena besedila dobimo. Jih je torej več, jih imamo še na zalogi, ja. Tako da, ko sem prebrala to besedilo, dejansko me je pritegnilo rože za mamo, ne. Tako da sem s časom potem ustvarila tudi melodijo in je potem
nastal ta projekt. Ja. Okay. Ja, ampak kako pa to, se pravi, Rože za mamo, zdaj smo že razkrili naslov. Torej, Rože za mamo so ena taka prikupna skladba, vsaj po naslovu sedeč, pa namenjena nekom, ki nas ima vedno rad. Kako pa to, da ste mamam namenili skladbo, recimo? Ja, mama je ena sama, mama je prva, tako da smo se sestro odločile, oziroma ona se je odločila z besedilom, da ji eno skladbo posvetimo. K spodobi se jim pravično je, tako da je tudi ona dobila skladbo. Premalo krat se ji zahvalimo, tako da naj bo to tudi poklon njej in pa seveda vsem mamam. Pa je bila vesela? Seveda. Je bila vesela, je bila navdušena, je prva poslušala? Ja, je bila med prvimi, ki je to poslušala, tako da do zadnjega smo skrivali. Ko pa je skladba potem tudi dobila prav audio podobo, je pa tudi slišala. Ja. Odlično. Kaj pa tvoja mama tudi? Tudi. Je tudi ena izmed prvih. Ja. Odlično, to je lepo slišati. Ja, zdaj pa, če dovolite, bom jaz predlagal, da bi pa vama dal to čas, da napoveta premiero vaše skladbe, pa da povesta, ne vem, mogoče kakšno besedo v njej, pa da si jo pogledamo. V katero kamero lahko gledamo? V katero koli lahko v tole tukaj. Dragi gledalci in gledalke TV Golica, predstavljamo novo skladbo Rože za mamo, ansambla Refren. Mi smo naprej v poletju na Golica TV in nisem sam tukaj v studiju, je del oziroma večji del ansambla Refren. No in zdaj vmes smo se nekaj pogovarjali in je ena takšna stvar, ki pa me še posebej pritegnila in sicer ena posebna zgodba z samim nastajanjem videospota. Tako da, kako je videospot nastal, kaj je tista posebnost? Ja, videospot smo v bistvu sami posneli. Tako da smo se sami organizirali vse, jaz sem ga v bistvu pol zmontiral in mislim, no, da je kar uspel, glede na to, da je prvič bil. Velosni produkt. Ja. Torej, v bistvu celotno, kar zdaj vidimo, je vse, od glasbe, od besedila, vse je nastalo pri vas, za nič niste rabili zunanje pomoči. Pa me zanima, ste tudi drugač v življenju takšni, da nič nočete, da vam kdorkoli pomaga, da rečete, to zmoremo sami. Je v bistvu edino audio produkcija, ne, je bila Bojan Lugarič nam je snemal. Vsekakor pa vseeno imamo radi tudi kakšne konstruktivne kritike, tako da bi, ne bi drugih poslušali, vsekakor ni, ne? Ampak se potrudimo vse same ustvariti. Ja. Lepo. Zdaj pa, v bistvu, kar pa še zanima mene, pa v bistvu tudi mislim, da kar veliko katerega gledalca je, kar nekaj časa ste že skupaj. Kako to, da ste danes prvič na Golica TV? Prvič ste nas povabili. Aha, ok, dobro. Dejansko, ja, Refrenovci zdaj delujemo že deveto leto, z Aljažem pa zdaj od lani. Tako da... Ja, jaz sem frišen. Čisto frišni, ne? Mlad, negovan. Pa ste se našli, ste se povezali in je super, ne? Ja, našli smo se preko socialnih omrežij, takoj smo se ujeli, tako da upam, da še bodo. Odlično, torej v bistvu so socialna omrežja prinesla novega člana, pa v bistvu eno novo prijateljstvo tudi. Definitivno. Marsikateri so med korono tudi razpadli, ne? Mi smo, na primer... Prišli do kadrovske spremembe, ja. Ja. No, zdaj pa, kar sem še želel povedati je to, oziroma vas vprašati. Rekli smo, ok, da ste danes prvič tukaj, ampak kolikor pa sem slišal, pa boste še v bližnji prihodnosti kar večkrat verjetno prišli sem. Kaj bo še nastalo? Ja, imamo še namen v prihodnjem letu dati nove skladbe ven, isto naša avtorstva. Upam, čim prej, ne, in da se bomo spet tukaj videli. Čim več, ne. Ja. Se pravi, kdaj pričakujemo prvo naslednjo skladbo? Točnega datuma ne bomo rekli, ampak definitivno pa v naslednjem letu, ja. V naslednjem letu torej pričakujemo leto zagotovo. Smo dve že predstavili, ena bo se še potem zavrtela, Boječi snubec, Rože za mamo pa je ta zadnja frišna, ne. Ampak, a je ta Boječi snubec kaj povezan z Rožami za mamo? A je Boječi snubec preveč boječ, da bi, pa je preveč ga pri mamici zaščitniški? Ne, mislim, da je Boječi snubec povsem druga zgodba, tako da ne bomo našli dobene povezave. No, pa kar bi pa še predno, da si ogledamo za zaključek še Boječega snubca, da pa poveste, kje vas še lahko vidimo poleg zdaj v videospotu, kje pa vas lahko v živo srečamo, kje največkrat igrate, pa še kam boste recimo tudi učili? Največ igramo na zasebnih zabavah, v bistvu
Ampak od 5. do 9. oktobra se odpravljamo z agencijo, turistično agencijo Relax. Gremo na Brač, ubiranje oljk imajo in mi bomo tam vsak večer igrali. Uživa glasba od 5. do 9. oktobra. Sliši se zanimivo. Zdaj pa bi me samo še zanimalo, kje pa, glede na to, da ste na veliko zasebnih zabavah, verjetno tudi na porokah, kje pa lahko gledalci najde več informacij o vas, kam se lahko obrnejo, da pa pridete k njim igrat? Ja, vedno smo dosegljivi na Facebooku, na Instagramu, na YouTubeu veliko posnetkov objavljamo. Tako da to je največ. Pa tudi na mailu smo dosegljivi, če nas kontaktirajo. In ta mail je? ansrefren@nagmail.com in pa Davida tudi lahko pokličejo, telefonsko pa seveda najdejo na socialnih omrežjih. No, odlično. Torej, zdaj vemo, kje vas najdete in kje vas lahko poslušajo tudi vživo. Jaz mislim, da tista povabilo za na morje, da zna biti kar zanimivo. Ja, na Pagu, smo bili na Pagu že maja, tudi za turistično agencijo Relax, je bilo zelo dobro. Tudi ljudje so res bili za zabavo sproščeni, tako da upam, da bo tudi na Braču tako da ljudno vabljeni. Pa tudi v čim večjem številu, ne? Seveda, ja. Jaz nimam nobenega dvoma, da ne bi bilo zabavno in da ne bi bilo veselo cel teden, kolikor boste na Braču. No, za zaključek pa si bomo ogledali še vašo predhodno skladbo, torej skladbo, ki pa je išla pred zadnje, torej Boječega snubca. Vama pa se zahvaljujem, da sta prišla k nam v goste in vabljeni seveda kmalu še nazaj. Ja, hvala tebi za povabilo. Malenkost. No, evo, pa si pogledamo za zaključek še skladbo Boječega snubca, pa da vidimo, česa ali koga se boji.